prvo okrog vodenja katastrofa je pač ta nadzorni svet predvsem po krivdi predstavnikov lastnika padel na izpitu, zaradi tega je tudi en član iz nadzornega sveta eminentni strokovnjak odstopil, ker je pač dejal, da se takih igric ne gre. Po drugi strani pa tudi na teh ostalih delih, tako strateški partner, nastop na trgu, nastop v Evropi, razen v zadnjem času, ko se malo bolj les kristalizira zgodba investicij v javno infrastrukturo, od ostalega ni bilo nič. In zaradi vseh teh odločitev lastnika so Slovenske železnice v položaju, v katerem se danes nahajamo. Prva zahteva je, da se vzpostavi normalen način vodenja in nadzora poslovanja Slovenskih železnic. Poglejte, žal, saj zaposleni in pa tudi predstavniki v nadzornem svetu opozarjamo, da zgodba nadzornega sveta Slovenskih železnic ni prava. Ni prava, ni prav način delovanja in tudi niso pravi rezultati. Pa nas žal prihaja do neposrednega vmešavanja v vodenje Slovenskih železnic, pa pustimo, da je formalno, kar zakon dopušča Slovenske železnice vodil član nadzornega sveta, ki je bil seveda začasno imenovan za člana uprave. Poleg tega se v samo poslovanje vmešavajo tudi posamezni člani, predlagajo določene kadrovske rešitve in tako naprej. Po najbolj verjetno glede na to, no, da imam izkušnje v nadzornih svetih, bojo ti isti člani čez pol leta spraševali novega poslovodijo, zakaj rezultati niso takšni, kot bi morali biti. Tla sem pa zdi, da pridemo do sprevržene vloge. Da se desledno izvajajo določbe, se pravi, dogovora, jaz glede na to, da ste zahteve dobili, jih ne bom bral, ker je škoda cajta. Dejstvo je, da smo sindikati na Slovenskih železnicah z dokajšno mero, se pravi, pripravljenosti, pa z velikim naporom prepričati našo notranjo javnost, se pravi članstvo, da je treba zategniti pas dalj svoj prispevek k sanaciji Slovenskih železnic, znižaj plače, ker se še pri nas ni zgodilo. Dobili tudi kritike s terena, žal pa razen tega, da smo zaposleni dali svoj prispevek v tem delu vseh ostalih, ker vam bojo kolegi potem bolj podrobno razložili efektov. Ni bilo, predvsem pa ni bilo efektov na trgu. In zato seveda, poleg tega pa tudi ne ukrepov, ki bi jih mogla sprejeti vlada kot lastnik Slovenskih železnic. Tretja zahteva je, da se takoj, se pravi, realizirajo trendi za upad tovora, prihodkov in da se s tem povečajo tudi poslovne aktivnosti Slovenskih železnic na trgu. Lejte, mi delujemo dejansko na trgu tovornega prometa, kodar moramo delovati, se pravi v okviru Evrope, fajn bi bilo, če bi se dal še kje širše. Delujemo na področju potniškega prometa, ker imamo ogromne probleme za državo, da plačuje tiste storitve, ki jih je od Slovenskih železnic z voznim redom zahtevala, da so potem na koncu leta tudi plačane in pa seveda tudi storitve vodenja in pa vzdrževanja infrastrukture in na tem delu se nam, vsaj po našem mnenju, po nepotrebnem, vsaj na teh ostalih delih, ki niso tržne, po nepotrebnem pojavljajo težave. Da se razreši, je četrta zahteva, se pravi, finančno stanje na Slovenskih železnicah, predvsem pretekle izgube in tako naprej. Glede, tukaj bom jaz omenil zgodbo, ki je tudi že z repom, tako kot kar večinoma na Slovenskih železnicah.
Direktiva EU, ki je bila sprejeta tam leta 1993-1940, je jasno nakazala to pot odpiranja železniške infrastrukture za pristop ostalih operaterjev v posamezno državo članico EU, da je nujno potrebno zagotoviti ustrezno infrastrukturo in da je nujno potrebno poleg tega sanirati tudi državnega, se pravi nacionalnega operaterja. Nič od tega v Sloveniji ni bilo narejeno, ampak je bilo dejansko to delan večinoma, ker so bili ti poskusi na plečih samih železnic in seveda iz tega so pa potem tudi v preteklem obdobju nastale te izgube. In seveda zadnja, ki se mi zdi, da je tudi največji povod za napoved te opozorilne stavke in pa tudi za to, če se bo zgodba stavk na slovenskih železnicah nadaljevala, ali pa bomo celo, jaz upam, da ne, prišel v eno od stavk, ki je bila zadnja izvedena kar dobrih 10 let nazaj, se pravi leta 1997, je organizacija slovenskih železnic. Glejte, kakor to zgleda formalno, da je to stvar lastnika, v tem primeru celo države, da je to stvar nekih študij, ki zaposlenimi nimajo nobene veze, ta zgodba ni taka.